Lep dober večer vsem skupaj. Ta predstavitev je bila precej dolga. Prvič zato, ker nisem znana, drugič pa zato, da boste verjeli, da je res, ker govorim in velikokrat napišem. Učim se, torej sem. Če bi se štela vsa leta te šole, ker sem zdaj slišala, ne, od osnovne pa magisterij, doktorat in tako naprej, vsaj 30 let kontinuiranega študija. Potem pa, ker je bilo to za mene dostikrat premalo, še ne vem, koliko tečajev, recimo za šiviljo, za krojočico, šoferski tečaj, tečaj prve pomoči prostovoljnega bolničarja, tečaj za taborniško vodnico. Pa še to je bilo premalo, potem so bili še seminarji, neurolingvistično programiranje, astrologija, avtogeni trening, pa še to je bilo premalo, pol so bile še specialne delavnice za intuicijo in tako naprej. In na koncu veliko vprašanje. Kdaj, kje sem se največ naučila in kateri učitelj oziroma učiteljica me je največ naučila? Največ sem se naučila v življenju, kljub vsem tem šolam, tečajem in tako naprej. Učiteljica, moja najpomembnejša učiteljica, pa je smrt. Ker mi je smrt odprla oči in ker mi je smrt odprla srce. Ta univerza se je začela, kot bi bilo včeraj, vem, 23. aprila 1990, ko je moj ljubljeni prijatelj, moj duhovni spremljevalec, poklical po telefonu: Manca, takoj pridi na bolnik, dobil sem diagnozo. Vedela sem, kakšno diagnozo je dobil, in ko mi je sam povedal, da je diagnoza rak, je bilo to zelo strašno. Prognoza zdravnika se je glasila 6 mesecev življenja. In teh 6 mesecev njegovega življenja je tisto, kar me je izučilo za to, da sem, ki sem. Prva lekcija. Takrat zame seveda najtežja. Ne to, da bo izstopil skozi vrata, skozi katera je vstopil, ali pa ravno obratno, ker vrata rojstva in smrti so ena in ista vrata. In skrivnost je, kdaj pridemo skozi ta vrata oziroma odidemo, nikoli ne vemo, je to prihod ali odhod. Ni bilo to najhujše, ampak najhujše je bilo takrat, ko sem jaz vedela, da je ves v metastazah in videla v bolnišnici, da še vedno noče opravljati svoje potrebe v sobi, ampak hoče iti na stranišče. Ves tak krhkih kosti in ko mi je hodil. In dovolil mi je, da sem ga pospremila do vrat stranišča. In potem sem ga smela počakati pred straniščem in potem odpeljati nazaj v sobo. Ampak nekega dneva pa se ta vrata stranišča niso odprla. Grozni časi. In sem hodila gor in dol pred temi vrati in sem razmišljala, če ne bom vstopila in mu pomagala, se bo sesul se bo, ubil se bo. Ampak nekaj mi je govorilo, da nimam pravice vstopiti v stranišče in sem tekla do njegove zdravnice. Poglejte vi to življenje. Njegova osebna zdravnica je bila Metka Klevišar, prav tista, ki je ustanovila društvo Hospic, katerega članica sem zdaj. In sem jo vprašala, kaj mi je za storiti, ker se bo ubil tukaj, če je padel, ne? In je rekla: če boste vstopili, Manca, mu boste vzeli njegovo dostojanstvo. Če ne boste vstopili, naj se zgodi karkoli, ampak on bo ohranil svoje dostojanstvo. K sreči je prišel skozi vrata in moja lekcija, kaj je to človeško dostojanstvo, je bila res vrhunska. Kajti nihče od nas
nima pravice vstopati v prostore, kamor nismo povabljeni. Nihče od nas nima pravice vstopati v zgodbe, ki niso naše. Nihče od nas nima pravico nikomur nič svetovati, če k temu nismo povabljeni. Kajti vsak ima svojo lastno odgovornost, vsak od nas ima svojo voljo in vsak od nas ima svojo usodo. Tudi nimamo tega pravice ne kontrolirati in ne nadzirati. In še nekaj sem spoznala, da je čista resnica to, kar pravijo sufiji. Človekovo je samo tisto, česar ne more izgubiti v brodolomu. Druga lekcija. Bil je že nemiren in jaz sem ga nežno spraševala, zakaj je nemiren. In sem prišla do besede odpuščanje. Sem rekla, dragi, si ti že vsem odpustil. Rekel, jaz sem vsem odpustil. Ampak jaz ne vem, če je meni odpustil nekdo, pomemben nekdo. Moj mladostni prijatelj, s katerim sva bila vsak dan skupaj na športnem igrišču, nekega dneva se je obrnil stran in jaz ne vem zakaj. Nič mu nisem naredil, pojma nimam, zakaj se je odvrnil od mene. Tekla sem domov in sem rekla, jaz bom našla tega prijatelja. Povedal mi je ime in priimek in sem vzela telefonski imenik in z grozo ugotovila, da je teh priimkov eno stran ali dve ali tri sem že pozabila. Ampak čisto nemogoče, da bi jaz uganila, kje je pravo mesto za telefonirati. In potem sem prosila vesolje, Boga, univerzalno inteligenco, kar hočete, naj se mi prst ustavi na pravem imenu. In sem takole šla po telefonskem imeniku, pogledam, kje se je ustavil, Sveta Marija. Poslušajte, ustavil se je na ženskem imenu, on je bil pa moški. In ime te ženske Marija. No, sem rekla, Marija, pomagaj. In telefonirala. Se lepo predstavila, se opravičila, da ne vem, če je to pravi naslov, ampak da moj dragi prijatelj umira in da bi si želel videti tega in tega. In ona je rekla, ja, gospa, imate pa res srečo, ker to je moj brat, veste. In pa sem rekla, zelo se mudi. In rekla, spet imate srečo, ker bo jutri prišel iz Skopja v Ljubljano. In sem rekla, prosim, če ga naročite ob 2:30 pred Onkološki inštitut. In takrat, a veste, sem dobila pa lekcijo in moč, da če nekdo želi za nekoga nekaj dobrega, z vsem srcem, z vso svojo ljubeznijo, ki jo premore, če prosi za drugega, ga vesolje usliši. In res je prišel ta nekoč mladenič velikih črnih oči naslednji dan pred Onkološki inštitut in sem ga peljala v sobo, poslušajte, ta prizor. Nepozaben prizor. Dva moška, tako mačo pravijo, veste, sta se objela in sta jokala kot majhna otroka. Pa sem šla po prstih ven in sem prišla čez 10 minut nazaj in ona dva sta še vedno jokala. Koliko sem se naučila, kaj je pomembno in kaj ni pomembno, kaj je v življenju bistveno in kaj je popolnoma nebistveno in kaj je zares pomembno. Najprej gotovo hvaležnost, da smo živi, se dihamo. Potem, da znamo, zmoremo, hočemo odpuščati. Da smo zvesti, ker jaz mojega prijatelja nisem zapustila do poslednjega dneva. In da vemo, da je prijateljstvo nekaj najbolj dragocenega na tem Božjem svetu. Zadnja lekcija, najpomembnejša lekcija je bila pa tale. 6 mesecev je minilo in prijatelj je bil posušen do kosti, barva kože se je spremenila, dihanje se je trgalo neenakomerno in on je izgubljal zavest. Šla sem domov k njegovi ženi, osebi, ki jo je najbolj ljubil, in ona njega,
In je rekla, da vem, da bo kmalu umrl in da ji predlagam, da ona sama preživi te ure oziroma dneve, če bodo z njim. In veste, kaj mi je odgovorila? Manca, če bi šlo zame, bi rekla ja. Ampak ker ne gre zame, ampak za njega, te prosim, da hodiš še naprej vsak dan, kot si hodila doslej. Kajti ti si pomembna zanj. Koliko ljudi na tem Božjem svetu zna ljubiti tako, da ne misli le nase, ne skrbi le zase, kar je sicer predpogoj za ljubezen, ampak šele prvi korak. Tisti resnični korak v pravo ljubezen je biti ti in reči ljubljenemu, ljubljeni. Vsa sem tukaj zate. Ves sem tukaj zate. Mi se lahko blefiramo in vlečemo za nos, da smo ta ljubezen, ampak smrt, ta pa nobenemu ne dovoli blefa. In smrt ne vpraša, si ljubljena, si ljubljen. Smrt vpraša, si ti ljubila ali ti ljubiš? Smrt pravzaprav vpraša, si ti ljubezen? In če jaz sem ljubezen, drži svetopisemski stavek, da je ljubezen močnejša kakor smrt. Ljubezen je močnejša kakor smrt. Hvala lepa.